Zdaj pa k novi temi nogometu, najbolj priljubljeni športni igri na svetu ter tudi izjemno pomembni gospodarski globalni panogi. Naš gost je predsednik največje in najmočnejše Evropske nogometne zveze Aleksander Čeferin, tudi podpredsednik Svetovne zveze. Dobro večer, gospod Čeferin. Nova sezona se je že začela, ampak zdi se, da se pravzaprav nikoli ni končala, tudi zaradi klubskega svetovnega prvenstva v ZDA, in končala se bo svetovnim prvenstvom v Severni Ameriki prihodnje leto. Mar to ne pomeni, da je nogometa preprosto že preveč? Gledalci še vedno radi spremljajo nogomet, ampak jaz mislim, da je za igralce postal urnik že res prenatrpan. Jaz mislim, da prostora za nobeno novo tekmovanje ni več. Celo to klubsko svetovno prvenstvo je po moji in po naši oceni nekaj, kar že preveč obremenjuje igralce. To je po sezoni in igralci so praktično ostali brez dopusta. In imeli bodo seveda dolgo sezono, vključno s svetovnim prvenstvom, še mnogi. Za UEFA je zelo uspešno evropsko žensko člansko prvenstvo v Švici. Zdaj, po čem sodite ta uspeh? Ženski nogomet eksponentno napreduje. Mi smo imeli vse stadione razprodane. Moram reči, da tudi jaz tega nisem pričakoval v Švici. Na prejšnjem evropskem prvenstvu v Angliji sem še nekako več pričakoval od tega, zdaj pa me tudi mene pozitivno presenetilo. Seveda finančno še vedno ni tako zelo uspešno, oziroma še vedno na nek način zgubljamo denar, ampak jaz pravim, da to ni zgubljanje, ampak je investicija v ženski nogomet. Ampak je fascinantno videti po eni strani, kako so polni stadioni, po drugi strani, kako dekleta fantastično napredujejo v tehniki. In nekaj ekip, recimo finalistke, posebej Španija, kljub temu, da je izgubila, je mene absolutno navdušila. Nekateri celo menijo, da je ženski nogomet že lepši od nogometa, moškega, ampak pustimo to. Slovenija seveda to nogometno poletje najbolj v znamenju prestopa Benjamina Šeška v Manchester United. Ogromen prestop, 85 milijonov evrov, skoraj 50 let potem, ko je na velika vrata Brane Oblak prišel v münchenski Bayern, zdaj torej spet Slovenec v pomembni vlogi v tako velikem klubu. Kakšno je vaše mnenje, kakšen je vaš pogled na to? Benjamin je zagotovo en največjih nogometnih talentov na svetu. On, jaz mislim, da fizično popolnoma primerljiv z Mbappejem in podobnimi igralci. Jaz mislim, da je to zelo pomembno za slovenski nogomet, da je prestopil tako velik klub. On je navijač Manchester Uniteda, zato, kolikor vem, se je klub malenko slabši finančni ponudbi raje kot za Newcastle odločil za United. Kar je nenavadno, ne? Kar je nenavadno za tiste, ki jim vse pomeni samo denar. Če človek gleda recimo športna poročila zadnjih dni v Sloveniji, Tadej Pogačar pride domov po 4. zmagi na Turu, absolutno najboljši cestni kolesar na svetu, Benjamin Šeško, Luka Dončić pride domov s podpisa pogodbe z Los Angeles Lakersi, Janje Garnbret, zimska sezona se še ni začela. Zdaj, očitno je, da slovenski športniki in športnice v bistvu uspevajo tudi v teh spektakelskih globalnih športih. Kako si vi razlagate ta silen prodor tudi na tem področju? Ja, mislim, po mojem je preprosto ali pa v okviru tega najnega pogovora ne mogoče obrazložiti, ampak mi smo absolutni športni fenomen. Točno ti, ki ste jih omenili, in še mnogi drugi, so po mojem mnenju najboljši ambasadori Slovenije. Mene v tujini stalno sprašujejo, pa kako vam to uspeva. Nihče ne more verjeti. Po moje je delno genetika, delno smo borci. Malo imamo balkanskega, malo imamo zahodnega, zgleda smo prava kombinacija vsega, ampak absolutno fascinantni so ti naši športniki. Pred leti bi bilo tudi seveda nepredstavljivo, da bi bil Slovenec prvi človek v UEFA, tudi to je seveda del tega, kar ste rekli, ampak v tej funkciji se morate ukvarjati tudi s precej neprijetnimi, težavnimi zadevami, recimo s problemom navzkrižnih lastništev evropskih klubov. Zdaj ta projekt Superlige je očitno odpadel. Je to zdaj v bistvu glavni izziv? To je eden od izzivov. Moram pa reči, da je v nogometnem svetu vlada relativno soglasje o tem, da ne moramo dovoliti, da v istem tekmovanju nastopajo klubi, ki so v lastništvu ene in iste osebe, pravne ali fizične. In to zdaj postaja čedalje težje, ne? Ja, to postaja čedalje težje, ampak mi sistema tukaj ne bomo spreminjali, zato ker
Poglejte, če ima en in isti lastnik dva velika kluba, jaz verjamem, da je objektivno težko prepričati enega trenerja, ne izgubi tekmo. Ampak ker je nogomet šport, kjer se lahko zgodi marsikaj, bo en nenavaden rezultat pri ljudeh povzročil dvom v regularnost našega tekmovanja. In tukaj moramo biti najbolj pozorni. Je pa res, da očitno je nogomet atraktiven za vlaganje tujih vlagateljev, predvsem tistih izven Evrope. Gospod Čeferin, UEFA je bila pred dnevi deležna tudi kritik zaradi odziva na smrt znanega palestinskega nogometaša Sulejmana Al-Obeida v Gazi. Egiptovski zvezdnik Liverpoola Mo Salah je UEFA vprašal, kako, kje in zakaj je umrl, ker niste sporočili tudi okoliščin, kaj se je v bistvu zgodilo. Zdaj, UEFA se je takrat na ta izjemno vpliven tweet Salaha ni odzvala. Kakšen je vaš komentar zdaj? Mislim, kot ga vi imenujete, vpliven tweet ne zasluži nikakršnega komentarja. Jaz sem poslal v družini in nogometni zvezi osebno pismo. V tweetu, ki ga pa objaviš, pa verjetno ne pišeš pol strani o okoliščinah, kar se je zgodilo. Ampak, veste, če ne narediš nič, te nihče ne kritizira. Če narediš karkoli, je vsaj eden od dveh strani nezadovoljen. Ampak mi smo se odločili, da bomo naredili vedno tisto, kar mislimo, da je prav. Zdaj, pri nas se mnogi sprašujejo, zakaj Izrael v nasprotju z Rusijo tekmuje v tekmovanjih UEFA. Kako to pojasnjujete? Ja, to je, lahko rečem, legitimno vprašanje. Jaz načelno nisem zagovornik tega, da se športnikom ne dovoli tekmovati v tekmovanjih. Zdaj, kot vidimo, na primeru Rusije 3 leta in pol športniki ne tekmujejo in je vojna še hujša, kot je bila. Vem, da so mnogi nasprotniki režima, pa vseeno ne morejo igrati. Načelno sem jaz proti temu, da bi se športnikom ne dovolili sodelovati v tekmovanju. Je pa tukaj se, rečemo, šport močno prepleta s politiko in politika se tukaj kar močno vpleta. Ampak UEFA stališča do Izraela ne namerava spremeniti? Kakšnega stališča do Izraela? Da lahko igra, da lahko so njihovi klubi in reprezentanti. Zaenkrat je naša odločitev taka. Jaz zelo težko komentiram, kaj bi se lahko zgodilo, ampak v principu jaz mislim, da bi vsi športniki morali imeti možnost, da tekmujejo in da bi se ostale stvari morali reševati drugače. Kar pri nas tudi odmeva je ravnanje slovenskih odbojkaric, ki se po tekmi kvalifikacije za Evropsko prvenstvo niso hotele rokovati z izraelskimi tekmicami. Imate tu kakšno mnenje? Jaz težko komentiram njihovo odločitev, na načelni ravni pa lahko rečem, da mi ni všeč, če se športniki med sabo ne rokujejo. Splošna javnost je pri nas vznemiril tudi tako imenovani jezikovni prekršek in rumeni karton na tekmi 4. avstrijske lige oziroma Koroške lige med SAK-jem in Borovljami. Zdaj, vi ste se na to odzvali tudi v pogovoru, mislim, da z vodstvom Avstrijske nogometne zveze. Zdaj, ali ste optimistični, da takšnih šprahfavlov, kot so mu rekli koroški sosedi, oziroma kartonov, zato v prihodnosti ne bo več po tem dogodku? Jaz mislim, da jih ne bo. Jaz sem takoj v nedeljo, ko sem v naših medijih videl, kaj se je zgodilo, sem govoril z Avstrijsko nogometno zvezo, ki je bila, lahko rečem, ogorčena nad tem, kar se je zgodilo, in so takoj ukrepali. Potem se pa je sprožili razni politični dopisi in tako naprej. In pismo sem jaz dobil potem, ko je bila stvar že urejena od našega ministra. Tako da jaz mislim, da je bil to samo en popolnoma nespameten sodnik, če ga lahko malo diplomatsko imenujem nespameten. Avstrijci pravijo tako in tako je Nemec, ampak pustimo to. Ja, to so tudi meni rekli in so se na nogometni zvezi so se smejali in so rekli, da ga bojo poslali nazaj v Nemčijo. Ok, povsem za konec, ker ima nogomet takšno moč, zdaj zbližuje narode, včasih jih tudi razvaja, obstaja nekaj takega kot nogometna diplomacija. Zdaj celo uradni politični predstavniki Švice si želijo, da bi predsednik FIFA Infantino, ki je Švicar, posredoval pri njegovem prijatelju Donaldu Trumpu za nižje carine Švice. Kako vi gledate na to nogometno diplomacijo? Lahko ta pomaga spremeniti svet na bolje? Mislim, nogometna diplomacija je sigurno močna. Zdaj, če že Švicari
želijo Infantina vprašati, naj posreduje pri Trumpu, bi bilo mogoče bolj koristno za svet, da ga za kaj drugega, kot za tarife vprašajo. Ampak jaz mislim, da niti za tarife, niti za kaj drugega ne bo imel vpliva, da spremeni. Ampak seveda nogometna diplomacija je pomembna, mi se pogovarjamo z vsemi svetovnimi voditelji in če se želiš izpostaviti, se lahko izpostaviš v pozitivnem smislu. Ampak lahko, recimo, glavni nogometni akteri spremenijo tudi mnenja teh velikih voditeljev na svetu? Težko vam rečem. Mnenje nekaterih voditeljev se zagotovo ne dajo spremeniti. Drugi so pa drugačni. Težko. Moral bi vedeti konkreten primer. Ja, najlepša hvala za pogovor, gospod Čeferin, in uspešno nogometno sezono želim seveda tudi vam. Hvala vam.